Povi učita loči, kar je pravač, to dobro ni za to ne boli, nič in niči sa pravač. In to velja predvsem za tole rič, pa kupa od slej, če grem kadom popič, bo po malem salivam špinta na to rič. Prijatelj tako, boš čel dženki boši, če boš pametno pil tisto rič. Živjo, sem Nec Može, sem predsednik Podeželske mladine Novo mesto in v sklopu praznika občine Dolenjske Toplice organiziramo večke igre, ki bodo v Niški vasi in v Dolenjskih Toplicah. Imeli bomo 5 kmečkih iger, prijavljenih ekip bo okoli 5, tako da bi bili navabljeni. Možeš na kameru, ne se bojaviti. Koliko imamo zdaj ekip, tukaj ekip? 5. Lep in prijazen dober dan, drage obiskovalke, spoštovani obiskovalci. Lepo pozdravljeni in dobrodošli na kmečkih igrah, tule v občini Dolenjske Toplice, v Meniški vasi. Dobrodošli na kmetiji Barbič, ki tudi tokrat gosti udeležence kmečkih iger, v katerih se bodo pomerili člani društev podeželske mladine. Naj povem, da imamo tudi letos lepo število prijavljenih ekip in sicer so z nami podeželci iz Mirne Peči, iz Novega mesta, Semiča, z nami so Zbure, z nami pa je tudi vaška skupnost pod Srobotnikom. Prav gotovo je to lepa napoved tekmovanja, kar pomeni tudi, da bo konkurenca zadostna, da bomo videli prav gotovo lepe nastope in da bomo vsi skupaj uživali v kmečkih igrah, zatem pa naše druženje nadaljevali z ribiškim piknikom in seveda z dobrotami, ki dišijo po ribah. Že zdaj so na voljo ribje pleskavice, na voljo je tudi paprikaš in vsak trenutek se bo začela tudi prodaja pečenih postrvi. Skratka, vabljeni na ribje dobrote, vabljeni pa tudi na poligon, da začnemo s tekmovanjem. Naj povem, da bo glavni sodnik današnjih iger Ivan Šašek, njegova desna roka pa Bojan Fabijan. Tako, to je torej vodstvo današnjega tekmovanja in zdajle vabim vse udeležence, vse tekmovalke, tekmovalce, da stopijo v areno, da stopijo v tale ograjen prostor, seveda tudi gledalci in da začnemo našo prvo disciplino. Prva disciplina pa bo prevoz jabolk, tako so se odločili organizatorji. Dovolite, da ob tem povem še nekaj besed o pravilih prve igre. V njej pa bodo nastopili 3 tekmovalci. Eden izmed njih prime drugega za noge, ta pa z rokami steče do posode z vodo, v katerem so jabolka. Jabolko morate ujeti z obmi in ga odpeljati do posode, postavljene za štartno črto. Jabolko je treba prenesti v celoti. Na to se tekmovalce zamenjata in po jabolko se odpravi drugi tekmovalec in na to še tretji. Tekmovalci se menjajo seveda poljubno, vsak pa mora prenesti po eno jabolko. V primeru, da jabolko pade na tla, je izgubljeno in potrebno se je vrniti po novo. Meri se čas, v katerem ekipa prenese 3 jabolka. Za vsako napako, če tekmovalcu pade jabolko iz ust, če se kariola razpusti, če tekmovalec ne štarta tako, da ima roke za štartno črto, če si pri pobiranju jabolka tekmovalec pomaga z rokami, se končnemu rezultatu prišteje 5 sekund pribitka. Tako, to so torej pravila za prvo igro. Zmaga pa seveda tista ekipa, ki bo najhitreje v najkrajšem možnem času prenesla od štarta do cilja vse 3 jabolka. Tako, prva, ki bo začela tekmovanje, pa bo ekipa Mirne Peči. Torej, vabim ekipo Mirne Peči, da se pripravi za prvo disciplino. Video zapis pa vas bo čakal na spletni strani Radija Krka. Evo! Mirna Peč nekoliko hitrejša. Most pod Srobotnikom. Most pod Srobotnikom. Zdaj je celo nekaj zagriznil. Hopla!
meščani bodo prvi pokazali, kako se vrti bala in kako spretna mora biti tale trojka. Lepo jajča sta. Krpe, še zobračijo, hej, hej, še zobračijo. Jajca sta! Tako da bodo kovali za zom. Previdno, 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 da je kakšne poškodbe. Je kar počas, pazi, ne? Da. Samo previdno. Bravo, Janja, bravo! Smogurška se dobro drži. Airbag in so se spožili v pravi trenutku. Gremo, gremo! Lemurška! Videli, ali to ustreza, ali bo dinamika dovolj velika, dovolj hitra. Gaz, Mure, gaz, gaz! Izkušnje se gledajo svoje. Tudi sama si pomaga z roko. Kaj bi še svoje znovu stavio? Rečo prvi, idemo svoje mjesto. Lemurška! Lemurška je izbrala drugo kombinacijo, drug pristoj. Hvala, to je maso dirkot in potem zapas. Tam začne božitnice potrese roke, tako tudi ne. Lemo, lemo, lemo! Video zapis pa tudi na spletnih stranih Radio Krka. Do mililitra natančno. In to velja predvsem za tole rič, pa kupa odstej, če grem gadom popič, bo po malem salivam šmintano to rič. Prijatelj, tako boš čel dženki, boš še, če boš pametno pil tisto rič. In jo pripiljem čez gori, čez tiste dolge klance, ne za njo bije mi srci, pa za nobeno drugo. In klica tam pod goru mi ženka bo. Planine se blestile, značarek se na pečini je ujel. Stesnica gamsja se spušča med skale. Na vrhu